enostavno Laško še enkrat pokazalo, da nam ne leži, da nam ne leži. Igrali so čvrsto, trdo, nam igla spet ni stekla. Bili smo v krču za dobro obrambo, smo to tekmo zvlekli. V bistvu tudi jaz bi rad, da kak met pač več zadanemo. Nažalost ga nismo, niti nismo imeli veliko odprtih šutov, nismo si znali predelati priložnosti, tako da so nam Laščani enostavno dihali celo tekmo za ovratnik. To jim še enkrat iskreno čestitam. V finalu vas čaka Helios, bili so na eni tekmi manj, ker so že v dveh tekmah odpravili Krko. Bo to njihova prednost ali je to pravzaprav zanemarljivo? Mislim, da je to zanemarljivo. Mi se moramo dobro spočiti. Tale polfinale nas je dokaj zmučilo. Tako da se dobro pripravimo na Helios. Predvsem, ker Helios igra dokaj fizično, močno in je dejansko potrebno še več te, bi rekel, pretepaške energije, kot je bilo potrebno v polfinalu.